seznanil z temi ugotovitvami tukaj tudi ministra in računam, da v roku enega meseca bodo predstavniki Splošne bolnišnice Ptuj prišli v Ljubljano skupaj s projektantom, da za strokovnimi službami ministrstva pregledajo te načrte, da vidimo, ali je to vse v skladu z sprejeto metodologijo, kajti ta metodologija zagotavlja, da je po celotni državi so enaka pravila veljajo. Ne? In tudi tu moramo zagotoviti enake pogoje. Sredstva, če bo projekt dobil zeleno luč, vendar le po koliko letih, bi pa dobili iz tega le evropskega sredstva za okrevanje. Verjetno je tukaj kar nekaj denarja namenjenega za zdravstvene investicije. Ja, tukaj vas moram pa žal razočarati. Načrt za okrevanje in odpornost sredstev za gradnje takšnih objektov ne predvideva, ne. Sredstev iz tega naslova ne more biti, sredstva bomo morali najti iz drugih virov, se pravi iz lastnih virov. Na evropska sredstva v tem konkretnem primeru ne moremo računati. Mogoče še za strp. Ja, dajmo lepo površi, a ne. Če bi mogoče kar danes, ko se seznani epidemiološko sliko tukaj, če mogoče lahko še najte en komentar na to, ne. Kaj informacije ste dobili? Kako je strategijo COVID bolnišnic? Glejte, strategija COVID bolnišnice je bila novelirana v tem tednu in je tudi bila včeraj poslana vsem bolnišnicam. Moram povedati, da sem včeraj odredil aktivacijo druge faze, ki pomeni, da je treba zagotoviti več kapacitet, kajti epidemiološka situacija v državi se slabša. Število pacijentov, ki potrebujejo hospitalno obravnavo in predvsem število pacijentov, ki potrebujejo intenzivno terapijo, se povečuje. Tako da smo šli v novo fazo. Splošna bolnišnica Ptuj je bila v prejšnji fazi predvidena, da se začne zapirati za COVID obravnave in da začnejo izvajati samo svoj redni program. To smo morali že takoj preklicati in so trenutno ponovno v statusu COVID bolnišnice, tako za navadne bolniške sobe, kot tudi za intenzivno terapijo. Tudi napovedi epidemiologov so žal takšne, da smo v začetku tretjega vala. Jaz upam, da bo ta val čim manjši, to je predvsem posledica novih sevov in tukaj moramo biti kot zdravstvo pripravljeni, da na to odgovorimo tako učinkovito, kot smo odgovorili tudi v drugem in pa tudi v prvem valu seveda. Ja, zdaj tisti, ki se spomnimo številka aprila, a ne, bi si to kar želeli. A ne. Definitivno pa jaz mislim, da je premier razmišljal o tem, da COVID bo v takšnem obsegu, jaz se bojim, da bo v večjem, kot je bil lanskega aprila, kajti število okuženih se povečuje, tudi delež pozitivnih PCR testov žal kar nekako ustraja na tistih številkah proti 20 in to je dokaz, da je virusa v populaciji kar precej. No, v okviru ministrstva je strategija bila novelirana, kot sem povedal, predstavljena tudi vsem strokovnim direktorjem bolnišnic, ki so vključene v hospitalno obravnavo COVID pacijentov. Pravila so določena in jaz računam samo, da se teh pravil zdaj vsi izvajalci držijo. No, za konkretno vprašanje za Sežano ne vem. Jaz vam lahko samo to povem, da imamo informacijo, da se je delež oziroma število dokazanih s sekvencioniranjem angleškega seva v enem tednu iz 256 povečalo na 511, kar kaže na eksponentno rast in to je vsekakor dokaz, da tako imenovani angleški, britanski sev dobiva vedno večjo vlogo v našem prostoru. Odkot je prišel? Prišel je verjetno iz tujine in se sedaj širi med populacijo. To pomeni, da se moramo vsi tega dobro zavedati in da je zaradi tega, zaradi širjenja tega seva, ki je neprimerno bolj nalezljiv, dokazano kot pa klasični sev,
potrebno dosledno upoštevati sprejeta navodila. Še enkrat ne izkoristim to priložnost, poziv vsem prebivalcem. Dosledna uporaba zaščitnih mask, razkuževanje rok, ustrezna socialna distanca in seveda prezračevanje prostorov. To so pravi odgovori na to, da bomo širjenje tudi tega angleškega seva lahko omejili in da zdravstveni sistem ne bo izpostavljen ponovno takšnim številkam, kot je bilo to novembra in decembra. Kar se tiče AstraZeneca, AstraZeneca se dostavlja na vsa cepilna mesta, ki jih naročajo. Jaz sem izjemno vesel, da je včeraj politični vrh, mislim, da storil pravo potezo, ko je svojim osebnim zgledom dokazal prebivalcem, da je cepivo AstraZeneca učinkovito, varno in da so pravzaprav koristi cepljenja nad tveganji daleč presegajo to. Tako da cepivo AstraZeneca je v uporabi tudi v Republiki Sloveniji, seveda si pa želimo samo, da bi se količine dobavljenih tega cepiva in seveda tudi ostalih dveh, ki jih imamo, še povečevale, kajti zanesljivo je cepljenje tisti odgovor na to epidemijo, da bomo lahko enkrat rekli, no zdaj pa epidemija za nami. Ja, glejte, jaz imam podatke za vseh 12 statističnih regij. Res je, da so nekatere manjše razlike med regijami, od tega ne bežimo, se pravi, s prvim in z drugim cepljenjem nekaj manjših razlik je, niso pa te razlike tako velike. Razlike so povezane tudi z demografijo, se pravi, če imamo neko regijo, kjer je delež starejših večji ali mogoče tam več domov starejših občanov, potem je delež precepljenih lahko večji kot pa nekje, kjer je mlajša populacija. Nekako smo se pa dogovorili z NIJZ-jem, da bomo te zadeve bolj poenotili, tako da se bodo tudi seznami združevali, prijavljeni na javno upravo in na pri osebnih zdravnikih, da se te podatki uskladijo in da bomo potem tiste dobre zglede, ki jih pa imamo v Republiki Sloveniji tudi kar nekaj pozitivnih praks, prenesli tudi na celo področje. Ne, glejte, izvajalci na cepilnih mestih bodo pač tekoče delali, mogoče kakšno cepljenje več opravili in jaz računam, da zaradi tega nekaj dnevnega izpada jaz ne pričakujem, da bi lahko karkoli problematično, ampak da se to v nekaj dneh lahko popolnoma nadoknadi ta izpad. No, jaz žal te informacije, da bi za vseh 63 cepilnih mest vedel, ne vem, ampak kolikor sem pa dobil informacije, cepijo danes na številnih mestih, ne samo v Mariboru, v skladu s svojim načrtom, glede na to, kdaj so cepiva naročali, kako je tudi za njihovo dobavljivostjo. Nekako pa si vsi želimo, da bi bila predvsem dobava cepiv bolj tekoča, bolj v večjem obsegu, kajti tu bijemo bitko s časom. V primeru, da bomo zagotovili dovolj veliko precepljenost prebivalstva, potem to epidemijo lahko tudi premagamo. Se pravi, bo ta precepljenost do konca junija 60%, to je še vedno izvedljivo, ta načrt? Nekako v načrtih se predvideva, da bi bilo to izvedljivo, ampak še enkrat v primeru dobave ustreznih količin cepiva. Namreč dobave cepiva pri nekaterih proizvajalcih ne sledijo tistim pogodbenim obveznostim in tu računamo, da bodo proizvajalci cepiv dostavljali lahko takšne količine, ki nekako zagotavljajo, da bi ta načrt do konca junija tudi lahko realizirali. In pa seveda računamo tudi še na morebitna nova cepiva. Vemo, da trenutno imamo v uporabi 3 cepiva, še 2 bi teoretično lahko dobili in potem bomo za večjo količino cepiv tudi ta procent precepljenosti lahko povečevali. Ja, glejte, Evropska komisija ima trenutno podpisano pogodbo za 6 proizvajalci, Slovenija s 5, tako da
računamo, da se bo ta, ta delež samo povečeval in da bomo količine cepiv imeli v dovolj veliki količini, da bomo lahko precepili prebivalstvo. Seveda ne pa tudi tole priložnost izkoristim, da pozovem vse prebivalce, da se odzovejo na ponujeno cepljenje in vse tiste, ki menijo, da je cepljenje nekaj, kar ni potrebno, nagovorim, da ne izvajajo teh aktivnosti, kajti cepljenje za katerim koli cepivom, ki je v Evropi odobreno, je varno, učinkovito in edini pravi odgovor na epidemijo. Kaj pa verska svoboda, glede na to, da se daj katoliška cerkev za cepivo AstraZeneca nekako